Zadnje sva se stiskala s tremi skakalci v kombiju, danes pa sva tukaj samo z enim in z eno hudo zverino v ozadju. Mislim, da mi ni treba posebej predstavljati Jurija, velik avtomobilističen navdušenec in danes naj bo zapeljal en krog, mi da mu pa postavila par vprašanj. Po mojem smo te pravi trije na kupu. Ja, jaz tudi mislim, da je tako. Zdaj pa jaz mislim, da nam bo tale vožna kar zajala precej nasmeška na obrst, tako da jaz mislim, da se bo tudi malo težje koncentrirala na vprašanje, zato jih malo zapisana. Jaz bi se sem smejal. No? Prvo vprašanje zate, Juri. Kaj bi danes počel, če ne bi bil smučarski skakalec? Uf, v bistvu težko vprašanje, glede na to, da se zdaj smučarskimi skoki že od svojega 6. leta ukvarjam. Pa ne vem, če bi zdaj po svojih hobih sodo verjetno kakšen, bi probal biti kakšen voznik rally, ampak vemo, da so Slovenijo od tega ne da živeti. Ampak človek lahko sanja. Od kje pa izvira ta strast do avtomobilizma? Vas je kdo navdušil na tem? Pa v bistvu, ko bi rekel, meni je to prišlo tako, jaz sem bil v mladših letih strasten motorist, pa je pa nekako prišel pritiskov do doma, da ker sem si hotel malo močnejši motor kupiti, da pa če ne bi slučajno res saj malo boljši avto si kupil, glede na to, da je saj neka stvar, kletka okrog karkol. In tako nekako je prišlo do tega, da sem prstal v avto in potem je itak potegnil noter. Kako pa pa recimo potešiš vse te želje po adrenalinski vožnji, recimo s čim se voziš, kaj, kam greš, tako? Pa bom rekel, da ponavad se večkrat na let odpravim na dirkališče. Zdaj bodi si to kakšen grobnik, Raceland, Red Bull Ring, Pannonia, Spa sem tudi že vozil. Pa ponavad gremo s kolegi enkrat na let tudi v bistvu na Nürburgring, ampak tisto na severno zanko oziroma Nordschleife. Zdaj, če spremljaš kaj motošport, naj jo zanima, katera zvrst je najljubša? Pa v bistvu spremljam nekega, moram reči, da sem nek strasten navijač, kogarkoli spremljam recimo MotoGP pa rallycross, tako da nekako sem na tekočem s tem, kar se dogaja, ne pa zdaj, da bi bil pa strasten navijač, pa da ne bi mogel nobene tekme zamuditi, to se pa ponavad ne dogaja. Najljubši MotoGP? V bistvu nimam najljubšega voznika, sigurno pa navijam za Ducati. Ok. Gremo naprej. Zdaj pa, tako kot sva nazadnje vprašala, ostale tri skakalce tudi najo zanima, če bi pri Fordu lahko zbral dva avtomobila, enega za vsakodnevne opravke, enega pa za vikend, katera dva bi to bila? V bistvu jaz za vsakodnevne opravke in za vikend avto imam. Jaz mislim, da je RS en tak super kompromis med vsem tem, če bi pa lahko drugega za vikend zbral, bi pa sigurno GT-ja vzel. Dobre, zdaj. Glede na to, da si vozil že veliko teh športnih avtov, najo zanima, kaj so prednosti RS-a? V bistvu moram reči, da mi je avto všeč, glede na to, da se precej kulturno pelja vsak dan, da se ni nobenega kompromisa, pa še zmeraj ga lahko za vikend, če imaš tako željo, zapelješ na dirkališče. Štirikolesen pogon pri temu je sigurno en velik napredek, zaradi tega prej sem ponavad vozil avto s prednjim pogonom, ker imaš v dežju pri taki moči kar nekaj težav, vsaj po mestu, glede na to, da nekako tiste ESP ti potem skos noter posega, ne veš, kaj se je z avtom zgodilo, koliko hitro lahko speljaš, pri avtih s turbino je pa moč na voljo zelo hiter. Zdaj, vemo, da ima Focus RS različne vozne profile in tudi nekako se nama svita, kaj uporabljate na dirkališču. Naj jo pa zanima, kaj uporabljate tak za vsakdanje vožnje, kjer vozni profil največkrat? V bistvu, pa če sem čisto iskren, imam največkrat v sport modu, zaradi tega, ker mi je odzivnost pedalke za plin oziroma za gas veliko bolj všeč kot pa pri normalni in pač potem ga zaradi tega vozim v malo bolj športnem načinu, da mi ni treba tokrat na gas pritisniti.
Kaj pa zdaj recimo v tem letu oziroma v lastništvu tega Focusa en najboljših spominov z njim, recimo, najboljša dogodivščina? Mislim, najboljš, kar se mi je zgodil s tem Focusom, je sigurno lanski Nürburgring oziroma Nordschleife. Tam sem naredil, mislim, da 34 krogov, ki so bili sigurno nepozabni. Avto je predvsem zelo vodljiv, zaradi tega, ker vedeti je treba, da to je le cesta. Ni tipično dirkališče, ni izletnih con in tam mora biti avto naštiman tako kot za po cesti. In tam se je Focus pač izkazal do... Tam je zrastu, pa rastu še do konca k srcu. Super. Zdaj, za konc bi pa vsi trije še povabili v bistvu na Ford Performance Day, ki bo v bistvu naslednji vikend. Ja, pa nekaj Juri pove, kaj bojo tam počeli. Ja, v bistvu to je dogodek, ki se dogaja v sklopu Fordovega performance programa, se pravi vključno z ST Line-om. Dogaja se bo 17.6. v centru varne vožnje na Vranskem od 10. ure naprej. Bomo pa tam tudi jaz, recimo Tomaž Kavčič, Mitja Klemenčič in v bistvu lahko probate avtomobile, lahko se pa tudi na hitrem krogu, v primeru, da seveda imate neke sreče, dobite zlato karto. Pridružite nam, ki bomo vozili vse udeležence praktično, tiste, ki si bojo to želeli, pa ki bojo imeli malo sreče na hitrem krogu, da pokažemo, kaj ta vozila zmorejo. Me se pa zdi, da sem videl danes že oba dobila to zlato karto, tako da lepo vabljeni, mogoče tudi midva prideva kaj pogledati. Se vidimo v naslednjem vlogu. Čau! Čau!